Prešeren, Kosovel, opazovalnica. Prvič, da je nekaj uporabnega. To zakaj disaš ljudi? To ni res. Ne, to je prva stvar, ki sem jo slišal v tem podcastu. Nasploh. Odkar delava, da bi bila to je pa uporabno, no? Tako, ne, sej nismo. Ja, no, ne, ven se vleč, da je hiter, ajde. Kdo je avtor tega? Ne, anonimno? Anonimno, to je ista ženska oziroma moški, ki zna uporabljati AI orodja, ne, ki je posnel intro za Dopo Barbo. Ne, okay. Ja, in pač ne vemo, kdo je to, je pa nekdo, ki je absolutno vešč mikrofona. In me zanima, poslušalci podcasta Opazovalnica, ali morda vi veste, kdo je to? Ker se mi zdi tisti kitaro, oziroma se mi zdi, to je nekdo, ki dela muziko. Jaz dam roko v ogenj, da je to nekdo, ki dela muziko. Ja, kitaro ima doma, tako da čaki. Ja, kitaro pa dober mic, ne? Okay. Razumeš? Pa dejansko zna pred mikrofonom biti očitno. Tako da, ja. Koliko je zdaj moški, ki bi zaznali posnet sami doma in potem spremeniti svoj glas v ženskega? To je zdaj vprašanje, ki me zanima. Hvala. Pa če so še kakšne ideje, za kaj posneti, naprošam gospodično, da še kakšna besedila prebere. Njeno rendicijo, ljubi me, zgubi se. Recimo, pa ne rabi pet. Lahko samo recitira. Okay. Lahko samo ji bomo napisali transkript. Ja. Kot da ga rabi, to je zdaj že ponarodel komad. Ne, idejo imam. No, slovo mi je žal. No, ta komad je tako narejen, da ima na začetku intro tega moškega. Bi pa dal intro še ženski glas. Mislim, še ženski pogled na stvar. Ja. Bila sem pri tebi, potem sem šla in te pustila s svojim kozarcem. Veš, kot da bi imel dualizem. Ne išči me, ja. Ljubila sem te, ne rabim te. Ja. Nekaj tazga. Ja, to. Tako da imamo recimo potem lahko to uporabimo, ko bomo naredili studijski komad, da se bo prepletal, tako kot tisto parole. Veš, da si to, še bo se lepo. Ja, tak, mashup. Ja. Nekaj s tem, ja. Okay. A lahko jaz zdaj kar poženem, kaj imaš to? Prinesel sem Geigerjev števec. Zakaj? Da zmerim, koliko imaš sevanja v aparatu. Resno, Geigerjev števec. Zakaj imaš ti Geigerjev števec? Ja, zato, ker me je zanimalo že tolikrat, pa sem zmer pozabil. Pa kje misliš, da s vami? Ja, pazi, tukaj imaš ogromno stvari, sva nizko pod zemljo, ampak trenutno je 0,14 mikrosievertov na uro, se pravi, to je background radiation. Dejansko. Tega ne bomo prijavljali. No, da bi boš pol več povedal, a lahko zdaj poženem opazovalnico? A še zdaj nisi? Ne, nisem. Kolikor ga cenim, ta intro je zelo neprimeren za najin podcast, kar je zdaj nastal. Mislim, kar je zdaj najin podcast, to je zdaj res neke vrste dogodki in odmevi. No, brez dogodkov in odmevov. Ja, okay? Ja. Ampak drugače pa čisto isto. To je nekak studio 17. Brez vsebine. Brez vsebine, to si radi rečejo. Ja, mi imamo pa neki brez vsebine, pa smo neki naklemfamo. Ne naklemfate, vi res nimate vsebine in nič ne naklemfate. Mi imamo pa kar, ne bom rekel, kar pride, ne. Ampak veš kaj je? To bi jaz bi kle... Jaz bi dal, zdaj rab v en podcast bolj Seinfeld slog. Ne, mogoče ne tako lepa, kortar, razložen, sedmeri, ampak veš... Ja, Marko, človek je naredil ta intro, če poslušaš, dajmo, neki... Ja, Marko, daj neki... Prosim, ne žica ljudi.
Kako bi rekel, neki sevi, a je to prava beseda? Sevi, ja. Tako, ja. Zdaj so ta prav podcast slovenski ratala. Čim več angleščine. To je to. Ej, lahko samo eno, zdaj se morava najprej zahvaliti. Jaz bom kratko rekel, iz mojega vidika izjemni publiki, Ja, ki je prišla v City Teater. govoriš o opazovalnici v živo. Res je. V res City je. Teatru 27. junija 2024. To je datum, ki si ga bo marsikdo zapomnil. Če že ne potem, kar smo na odru delali, pa potem, da ga je kap od vročine. Po eni strani bo To je res. ostalo v spominu. To je res. Bilo je kar malo vroče, vemo zakaj. Ja. Zato, ker smo zadihali cel plac. Ne, ker smo zadihali cel plac, ker tudi ne verjameš v energijo. To sem ti že na live sem ti rekel Ošo enkrat vmes. Koliko dobre energije se je pa zbralo v tej sobi. Vesel sem, da ste tako pozitivni, kar žarite in srčni. In čuječi. In čuječi, ja. Ne, res hvala vsem, ki ste prišli. Jaz upam, da Res dobra publika. Ja. Ne vem, če sem že kdaj imel takšno publiko. Je pa res, ne, da zdaj bo že spet diso, kaj bo pa zdaj. Ne. Mislim, da bo. Vul ste bili dobra publika, ampak. Ne, to pa ne. Tudi dobro so sodelovali. Ja. Vesel sem, da se ni noben javil, ko smo vprašali, če kdo je droge. Ja, to je tako policaji drugače delajo, veš. Kako? Je tako, če imajo osumljenca, ne, Ga vprašajo. ga vprašajo, a ješ droge. No. In če je on tiho, rečejo, hvala lepa, gospod, pejte ven. No, To je to. Točno tako. Pa moram reči, da je bila to mogoče najbolj športno obarvana opazovalnica ever. Ampak popolnoma nepričakovano. Ja. Jaz nisem hotel. In najdaljša, daleč Koliko je najdaljša. trajalo? Mislim, da je zdaj ura 38, mislim, da je vse Ura, skupaj. ja, veš kaj, to bi lahko vsak teden naredila. Ne. Ja, veš, da Res bi. ne. Sam problem je v tem, da je treba tudi živeti. Ne? Ja, treba ta fast-paced life pa to. Ja. Zdaj jaz ne vem, moramo samo meniti, da pri meni spet štemajo. Ne, v kompleksu, kjer je aparatus World Headquarters. A ni samo aparatus headquarters v tem kompleksu, Ne, pa pisarne. Škaj, računovodstvo je od zgori, en štuk višji smo pa oddali. Marketing. Marketing pa smo pa že oddali en štuk. Tako da ne vem, koliko se bo pol na koncu slišal, ker jaz imam načeloma tako opremo zrikno, da se čim manj sliši, ampak prosim ne zameriti, ni se dal drugače. Še enkrat res ful hvala, ki ste prišli. Ja, hvala, da ste prišli, zdaj pa sledi turneja. Ne sledi. Razen turneja. Novem mestu, pa Jesenic, pa Trbovl, tam nas ne bo. V tej diagonali, Exci so vival. to je Axis Seville, v tej diagonali. Ne, Jaz zdaj, če bomo kdaj imeli turnejo, jaz bom zahteval, da začneva Jesenice, Trbovle, Novo mesto. metrično se bomo ognili. Metrično, tenzorsko se bomo čisto ognili. kaj. Jesenice tudi. Ne, jaz sem zmer maru, tako iskreno bom povedal. Ja. Ta drugo akso, prav od Štajerske do obale. To mi je zmer. Ti si ta- Ljubljana pa. Ja, res. Ljubljana včasih ja, včasih ne. Moram reči, v Ljubljani jaz več ne bi mogel živeti. Si zaključil. Včeraj sem bil v Ljubljani Ja. in se pelem, kje pa sem šel za vozence dol na Dolenko, oziroma proti Rudniku. Ja. In se pelem v avtu in gledam malo Da si po ulicah. nakazal, kot da tvornak voziš. Okay. Malo imam manjši volan, ja. Ja. In Ja, to gledam, Peugeot je prav mišljen, da imajo malo manjše volane. to očitno bo stalnica tega podcasta, dokler Zakaj? bo. Ker te iritira. Mislim, Ker te še vedno te Me iritira. iritira, ker če bi rekel, če bi ti rekel, ne maram špagetov, pa bi mi ti rekel, a boš špagete, Jure? Kako te ne bo to iritiralo? No, in se pelem in tako. CC. Ljudje zelo sovražni. Zelo, zelo bad vibe sem Ja, dobil. spet, kaj nov mest, skoraj kot v novo mesto. Tam dobim že pred obvoznico, že pred Jaz Dolenjskem. mislim, da ima najslabša strategija je, da ti zdaj žališ dele Slovenije. Jaz bi raje, da ljudje povejo, hej, poslušajte opazovalnico, ok, podcast je, dajte jo podpreti, by the way, aparatus.si pošiljnica podpri, naslednjič, ko bo v živo, ne? Ja, Prvi zveste, če podpirate, dobite mail, To pa kjer ja. zveste za... ker sem dobil ogromen odzivov in graj. Ja, Zakaj nisi enako. povedal, da je opazovalnica? Ja. Zakaj nisi povedal, da je opazovalnica, če bi jo podprla? V mojem primeru podprl. V tvojem primeru seveda podprl. Bi vedela,
vedel. Ne? Ni tu nobene krivde na naju. Tako da res, hvala lepa za obisk. Upava, da ste se imeli lepo. In ja, v kratkem. Jaz bi si izbral Portorož za naslednjo lokacijo. Shocking. Portorož nekje, kjer bi bila na terasi z razgledom. Limited seats. Mene je čisto mesta, koliko ljudi bi prišlo v Portorožu. Ja, to sem se že spraševal. 27. Če imamo 27 sedežev, kar se meni zdi čisto doable, zakaj pa ne bi bilo za manjši plac? Jaz mislim, da prave fenice bi prišla tudi, če bi imela v Berchtesgadenu. Je pa res, da 40-letniki imajo vsi izpite za avto, so samostojni. Ne, pa dejansko, če si se ozrl na koncu, ko smo se slikali, ali pa če greš gledati tisto sliko, ker me naskakuješ kot pes. To mislim. V glavnem, če pogledaš, ne? To je normalen stavek. Ja, če pogledaš tisto sliko, pol. Bod iskren. Pol. To je bila ženska publika. No. To je bila publika približno ista kot na Rolling Stonesih. Come on. V najlepših letih. Okay. Sem lahko jaz Keith Richards. Ne vem, kaj so najlepše leta Rolling Stonesov. Ja, ker že obstajajo 90 let najbrž. Ja, nekaj tasga. Ne, tako da res to super. Hvala vsem. To je bila ta tretja, ne? To je bila dejansko tretja. Aha, si pogledal za nazaj. Tretja opazovalnica v živo. Ja. Zdaj mora res na turnejo, ne? Res na turnejo je bila pa res preveč športna, no, to ne vem. Sem pa delil tam ene zadeve, zdaj bomo videli čez par let v NBA-ju. Če se bo taktika NBA-ja. V NBA. Kater klub bo prvi, ki bo povzel tvoj nasvet? Tako, povprečno visoke moške v ekipo in okretne, ki bojo napravili te visoke ljudi. Ja. No, še vedno pa stojim pri tem, da mi je fuzbal bolj. Ja. To pa moram priznati. Tudi ko igra neimenovana država, ki se jo nisi mogel spomniti. Koliko je bilo za ti izbet? Ne, iskreno povedano, resnično, vsak dan, ko sem pisal tisti pretekel teden, sem, ne vem, ob 6-9 sem si iPad vklopil zraven in sem gledal tekmo in res sem gledal po moje več kot 10 tekem, vsega skupaj. Ja. In res se nisem spomnil, res ne vem, pač zamešal sem, ne. Da je bila Anglija. Pa tako, ni bila memorable tekma kot tista s Portugalsko. Ja, zdaj vmes, to je bilo pa kar noro. Ja. To je bila zelo memorable tekma. Res je. Nažalost z slabšim koncem, ampak vseeno presežek slovenskega športa. No. Ti, ko strokovnjak, bi to absolutno rekel. Jaz ti vse povem v fuzbalu, kaj je offside, ti se mene vpraš, pa kdaj zafučkati ti. Jaz bi bil dober sodnik. To je res. To si te pa predstavljam, z unim sprejčkom. A ne de? Ja. Sprejček, kartoni. Ti, kaj je že zen? Kaj je že to zen? Ronaldinho? Ronaldo je. Ne, pa čakaj, a obstaja nek Ronaldinho? Ja, Ronaldinho je tudi bil. A je bil? Ja, Jaz mislil, da je bil to vzdevek od Ronaldo, da mu je nekdo rekel ljubkovalno, da ga je po glavi. Ronaldinho je, kakor vem, je Brazilc. Brazilc, ta Ronaldo je pa še en Ronaldo je bil, ki je bil tudi Brazilc. Ta je pa Portugalc, pa ima baje, to je baje, če sem prav prebral. Ja. Ronaldo ima ta ime / vzdevek, zato ker je bil njegov fotor full fan Ronalda Reagana. Ok. Ja. Ni bil Mistiano Penaldo. To je drugače bila šala od BBC-ja. Ja, ne, če je to legit, našel sem ta screenshot. Ja, jaz mislim, da je, ker je Radio 5, pa te so za šport. Mislim, da je celo bilo. Ja. Okay. Tako da še enkrat hvala, pejte na aparatus.si pošiljnica podprite opazovalnico, ker vedno dobite dodaten košček epizode, ki se mu reče Dopo Barba. Žal, trenutno nimamo več Huberta Požarnika, nimamo več Spolnih radosti, ki je prevedel novopečeni član stranke Resnica. Žal, morda se kdaj vrnemo v to. Ja, danes imamo nove teme. Danes imamo nove teme. Generalno gledano, kar se tiče Dopo Barbe, da malo narajceva, jaz sem marketinško naravnan, da bo nekdo rekel, ko pa jaz pa v tej Dopo Barbi, se splača to kupiti? Zdaj povem, da ne. Že da to sprašuješ, da si izbriš program za podcaste. V glavnem, na enem izmed liveov, na enem izmed skupnih, ki smo imeli
ki sta bila Pižama pa Hana. Ja, glave nagrado, hočeš reči. Ne, pri tebi smo bili na aparatu. Aparatus, tako. Okay, ja. Tako, Festivals, ki smo snemali. Kaj je bilo to? Kdaj je bilo to? To je bilo okoli Božiča, ponovadi. Okrog Božiča je bilo Tam to. nekje, ja. No, in ko smo snemali in ko si ti podal eno svojo teorijo gravitacije, da je to neka sila, ki vleče, takrat sem rekel, pa čakaj, to izdajo nad teboj strani slovenskega šolskega sistema moramo pa nasloviti. In se bo malo posvetila mogoče kakšnem članku od Einsteina, kjer ti bo bolj pojasnjeno, kaj je to gravitacija. Ti boš pa pojasneval, če prav razumem. Doktor, praktično doktor fizike. Ne, ampak... Ne doktor, blizu. Dovolj, da ti razložim marsikaj. Ti si bližje Einsteinu, kot sem jaz tebi. Je to fair reči? Zelo fair. Kvantne mehanike, ne, to ti ne znam razlagati. Tega ne razumem dovolj. Ampak. Ti veš, da sem imel jaz na maturi fiziko. Pokazal si kaj, kako te je dal na pol slovenski šolski sistem in da ne rečem, kaj s teboj. Vse si pokazal. V glavnem, Deva mava 2 novi oceni, ki ima ena celo vprašanje. Ena ima celo vprašanje. Ja, gledalke in poslušalke in poslušalci. Žakijus. Poslušalke. I am Spartacus. Poslušalke in poslušalci. Ja. A že je lihkar napovedal eno vprašanje. Okay. Vice, da sva jedla, na prvem snema. Mislim, da se to pozna. Hrano polno vlaknin. Tako. Dej nared ocene. Ne, zdaj je bolj... Aha, kje imaš ti ocene? Daj mi ti ocene. Povej mi jih, pa tudi, če me prizadanejo. A ni v modi malo repa, no. Ne bomo, znali smo s to klasično glasbo, pa je nek Čajkovskega tam špilu, pa Mozarta, pa to. Moramo tudi drugo smer. Moramo tudi... Prosim, nekaj. No. Ne moš me prizadeti, to je namir ne. Ok, nadej. Nisem ti jaz reper, no. Res? Ne, res, ja. Čudam, ko po izgledu bi človek rekel, da freestylaš konstjo. Čakaj, da delam kaj? Da freestylaš. To pomeni? Da si izmišljuješ sprot stvari. To, kar ti verjem, če si misliš v freestyle. To ti rečejo ti tipi. Te tipi vadijo cele noči, pišejo to, se matrajo, dajo, da mi poprav to, da mi napiš kaj, vprašajo ChatGPT. To je tako kot v muski. Jaz ti lahko zdaj rečem, zdaj bom pa nekaj zimproviziral. To jaz nisem zdaj zimproviziral. Čeprav boš rekel, ja pa, če si rekel, da si, ja ne, nisem, tako je isto freestylanje. Ja? Naštej 3 slovenske reperje, ajde. Pa mi povej enega, ki, ne verjamem. A veš, daj bom verjel na freestylanje. Ja. Ko bo z menoj v sobi, pa bom rekel, hej, stari, tle je kartica tako se jaz pogovarjam z reperji. Okay. Kaj ste na ulici, ne? Se zgodi. Se zgodi, da se kdaj bumpnemo na Metelkovi. Tle imaš kartico Urbana, ne? Ja. Tle ima tema Urbana. Takoj. In bi mu dal, gremo, štartaj. Ajde. Na Urbano, dej. Urbana, Ljubljana, Jebulana, Spana. Jaz bi bil avtobus, peli me na vse poti, od Šiške do Štepanca, ni da ni. Samo ne, v Novo mesto, Trbovlje ali Jesenice. Ok. Ampak hočem ti povedati. Ok, nisem mislil, da danes. Hodil sem reči repala, pa vsi vemo, da to ni repanje. A lahko ocene preberem. Kaj bogate, prosim, nehi repati. Hočem ti pač povedati. To je bolj za rep, ne? Aha, ne.
DJ, kako se že, DJ play it now. Come on, DJ play. Come on, DJ play. Oh. Četrta ocena, Timotej, 5 zvezdic. Evo, še četrta ocena za opazovalnico v živo. Godler je lep. Moški ne more biti lep. Hvala za kompliment, ne bom zanikal. Ampak moški ne more biti lep, ker če rečeš moškem, da je lep, veš, komu narediš? Kaj? Instant kastracija. Stari, to je, kje imaš testise. V trenutku ti si pa lep moški, nimaš jih. Kaj imaš še? Kje imaš testise? Ko pa? Ne vem, zakaj to rečeš? Zakaj rečeš ta vprašanje? Ja, a hočeš, da pride opazovalca na ulični nivo, pa se začnemo o jajcih pogovarjati? Mislim, da ne. Ni potrebe. Tako kot je Ian Fleming rekel, ko so mu rekli, ti stari, ti pa brutalne romane pišeš o James Bondu, to ni hec, ker tisti romani so mestoma kar brutalni. Recimo, The Spy Who Loved Me, recimo ta najslabši, ki je bil najslabši sprejet, je zelo brutalen, prikazuje grozne stvari. In so ga vprašali, zakaj pa nimaš po en stran pa nobenih kletvic v svojih romanih, pa prav vse pustim na golf igrišču. Kar je res. Ja. To je Tam kao naštel, kaj? Tam tudi, ja. Se bom videl, kako je igrala. V glavnem, klasični glasbenik je subject, 5 zvezdic, Nates Kurbos. Pač, samo prebral sem ime pa priimk. To je ta nivo, ne? Dobra radijska oddaja. Pika. Hvala, to je pa je. Kljub temu, da je zelo vulgarno ime, oziroma naslov članka, oziroma ocene. To je nickname, je Nates Kurbos. Mogoče se tako piše človek. A ja. Ja. V tem primeru se opravičujem, ukolikor je to res ime. Na mesto opravičilo, tudi z moje strani. Ja, tako da... Okay. Dobra radijska oddaja. Eno vprašanje. Ali Jure obiskuje Salzburger Festspiele? To ne vem, kaj je. Kaj je to? Salzburger Festspiele je festival, ki se dogaja letno, pa mislim, da celo večkrat na leto, v Salzburgu, ja. In to že kar dolgo časa. Okay. Še ko je bil Karajan, Herbert von Karajan, se pravi, kmalu 100 let. Ne vem točno, kdaj se je začel in je uprizoritev marsičesa, koncertov, oper, prireditev. Freestylov tudi, ne, freestylov ne, ker že to je nivo. Ja, okay. In moram reči, da sem bil že kar mnogokrat. Gledal sem izvedbo Bega iz Saraja. Kaj je to? To je prva opera, ki je Mozart napisal potem, ko se je preselil na Dunaj. Turška opera, ki je bila največji hit na Dunaju v tistem cajtu v zgodovini. Kje pa prej živel Mozart? V Salzburgu, pa potoval je. V Salzburgu je bil Mozart? Mozart je bil rojen v Salzburgu in je okrog leta 1780. Vmes je bil v Parizu, vmes je bil v Münchnu, no potem se pa preselil na Dunaj. In potem enkrat se je vrnil še, mislim da, potem pa ne več. Da je prišel ženo predstaviti, Konstanco. No, kakorkoli, zelo lepe spomine imam na Salzburger Festspiele, bil sem večkrat, potem pa sem, en izmed Arnon Kurjevih zadnjih nastopov je bil izveden, sem ga gledal z prve vrste. To sem imel karte. Ti si tega človeka v živo videl? To nisem nikoli povedal. En izmed zadnjih koncertov sem poslušal. Mozartove zadnje 3 simfonije, ki se nahajajo na YouTubu. Ja, se ti je bolj na prsa podpisal na koncu, si šel do njega. Anže, ti to čist narobe pojmuješ, to legende se narokujejo. Kamoli pišejo drug po drugem. Razen konsensualno. Čak, zdaj že neumnosti govorim, da smem. Arnon Kur, prva vrsta sem ga poslušal in ta koncert ga imaš na YouTubu. A se te vidi? Ne. 2-krat ga je imel. Okay. Prvič v Gracu premierno, ponovitev je bila pa na Salzburger Festspiele. Okay. V Haus für Mozart, mislim. Pa je ta Salzburger Festspiele resna reč, v resnici. Resna reč, ampak polet je največji del festivala in ti to pride res drago, zaradi tega, ker to v Salzburgu zelo dobro vejo in v tistem obdobju
recimo, takrat, ko ni Salzburger Fest špilov, recimo, kaj se vem, enega februarja, takrat mislim, da ni. Spiš za 20 evrov na noč. Ne, imaš pa tam hotel Bristol in imaš hotelsko sobo za 300, ki je v času Salzburger Fest špile 2,100 €. Ja, okay. Ista, ne? Ista, ja, razumem. Tako da letos imam pa grozljivo izkušnjo, kajti imel sem 2 kart za... Hvala, ki si povabil. Počakaj, da povem do konca. Ne pelješ, Počakaj, da povem do konca. Okay. In sem rezerviral Salzburger Fest špile, opero La Clemenza di Tito, to je pa Mozartova zadnja opera. O Titu? O Titusu. Titus je bil rimljanski... Sorry, mogo sem. Ja, nisem. La Clemenza di Tito je po italijansko. Ja. Človek je pa Titus. Ja. Si Bros, Titus. Kaj pa Titus Andronicus? Kaj pa s Titusom Andronikusom? No, ne, povej, 2 karte si to pa imel? sploh ne veš, kaj je, ne? Ne. Ja, zasmerja. Ne pozna Shakespeareve najbolj brutalne drame. Ne poznam to. Kjer se kolje, ja, mogoče kjer se posiljuje, kjer se jeziki režejo. Ja. On tega ne pozna. Najbolj družinsko prijazna igra. Jaz nisem z ulice, kot ti veš. Ja, ne bampam jaz z... Kakorkoli. 2 karti si imel? 2 karti. Nisi me povabil? Ampak jaz sem ti 2 karti kupil in rezerviral, ko sem bil v challenge stanju, kjer je bilo po nekem nazdravljanju. Aha, razumem. Ampak to nazdravljanje je trajalo 6 ur. Ja, kot ponavadi. No. In naslednja stvar, ki vem, je eno jutro in tako sem bil najbolj zaseden tisti dan. Snemanje sem imel, potem sem imel pa mislim, da še predstavitev ali romana ali nekaj. V glavnem nisem vedel, kako bom spelil tisti dan sploh. In na tisti dan... To je bilo 3 mesece zatem, pa zjutraj mail odprem, pa pogledam, pozdravljeni gospod Godler, nekaj napotkov za danes, ko boste prišli. Kam bom prišel danes? Ne! In je bilo res. A si jih vsaj prodal? Karte? Ja, kliknil sem tam na komisijska prodaja, ampak očitno jih ni noben, blizu pa zici, loža, čist dol. Pa ne bom niti povedal, koliko so bile. Ok, ne bom vprašal. Ne, boljš da ne. Ne bom vprašal, smene. Boljš da ne. Greva. Boljš da ne. Nov avto bi imel s tem. Evo, jaz ti zdaj dajem, pelji me na nekaj. Ne? Na neki, sam pri nas. Kaj boš ti, pri nas tle, kaj, mi nismo narod, ki bi bili razviti, veš, na nobenem področju, že. To je dežela propadlih sanj. Slovenija. In zapomni se eno stvar. Ko vidiš... Ja je, stari. Opazovalnica, to je še edino, kar drži ljudi. To je še life support za ta ubogi narod. Ko vidiš prireditev kulturno v Ljubljani, ne glede na to, kdo je, vedi, da se bo šlo na njo iz istega razloga, ker to pa nam pripada, mi pa moramo iti. Noben ga ne zanima, kaj je, ampak vsi grejo za to, ker je. Okay. A me razumeš? Ne tako, ko si ti teater na dan odpočevalnice uživa, ljudje hočejo iti. Ja, ampak tisti je bil orgazem za tiste, ko so šli, za tisto staro preklo, ko bo prišla pa gledat Gergijeva, ki maha tam, jo pa ne bo zanimala muska, ampak jih bo zanimala to. Spet jezen, kako ti jezen. Nisem jezen, ampak toliko sem opazoval tega v življenju. Se pravi, na nič me ne moreš pri nas pelati, kaj? Na zelo malo, mogoče pride nek specializiran orkester, za katerega vem, da se res ukvarja z muziko, pa da se poglablja z muziko. 2 let ali 1 let nazaj sem šel Adagio for Strings poslušati, ne? Ker je meni ljub komad, ne vem, če se to pogovarjamo, je bilo dobro. O tem ti govorim. Točno o tem ti govorim. Točno o tem ti govorim. Jaz sem hotel iti ti poslušati. To je problem klasične glasbe. Problem klasične glasbe je, da je maligna tvorba v zgodovini človeštva. Okay.
Zakaj je maligna tvorba? Ampak Adagio je dosti nov komad, to je iz leta 1902, ni Barbar tako 1030. Ja, ampak to je 5 minut dolg komad. A ti si še 5 minut dolg? 8. Ne, eden od je bil, prej so tudi neki igrali, pa kasneje, tisti pa jaz nisem poznal. Ne? No, tu je čar. Da ti slišim. Te zanima. Ne, pa se je bilo lepo, se je meni. O tem smo že govorili, ampak hočem ti sam povedati, da klasična glasba danes nima istega namena, kot ga je imela nekoč. Ratala je snobistična, snobovska in na te koncerte hodijo ljudje. To si že 6krat povedal, ampak te vidim. To ni prav. Vi ga ne vidite, to je legit jeza je. Iz duše pride. To je res in tle ne govorim na pamet, ne modrujem od nečem. To zdaj sam neka pretveza za to, da mene nikamor ne peleš. Jaz bi šel, kaj fora, moje sanje, Jure Godlerja, da grem s tabo na neko klasično zadevo. Ja, te bom popizdeval. Ne, nekaj, kar bi bilo tebi dobro, da mi pol malo pove stvari. To bi mogel iti pa... Razumeš, kot če bi šla midva na neko basket tekmo, pa bi ti jaz bi šla Olimpijo gledati, kaj saj Eurocup igra, ali pa greva v Beograd na Partizan. Gledal sem tekmo. Ja. Slovenija proti, slovenska ekipa proti ekipi Ja. A je bila Brazilija? Brazilija, ja. To sem gledal. No, ja, vidiš. To mi je bilo zelo žalostno gledati. Ni mi bilo všeč. Okay. Zato, ker ne poznaš detajlov, ne? In jaz bi ti lahko pri basketu razlagal, ti bi pa meni na neki klasični ne rekel, da na tole bo pozoril unga, kako igra. To bi jaz. Zato bi jaz na neki šel. Ne? Vem, najdi neki, pa greva. To je podobna misija, kot ti pa gravitacija. Razumeš, jaz se bojim. Ja. Še se bojim in bom zdaj analogno potegnil, bom analogijo povedal. Ti, če mene zlagaš o košarki, kar se tiče igre same, ne moreš povedati nič več, kot so pravila, ki so zacementirana od točke. To ni res. To ni res. To je pa zelo napačno razumevanje. Mogoče sem se napačno izrazil. Ne moreš mi razložiti več, kot je zapovedati znotraj tega, kar je ta igra dosegla, ko se je razvijala skozi vsa leta. Veš, kaj ti očekuje? Kdaj je nastala košarka? 100 let nazaj. 100 let nazaj. No, ti enkrat, oziroma zelo hit bo tebi zmanjkalo stvari za meni povedati. In vse, kar boš lahko povedal, je, mi boš govoril o igralcih. Ta je pa tak, ta je pa drugač dober igra, oziroma vsi drugač boljši igrajo. Veš, kaj hočem povedati? A veš, da ta pa ponavadi zadane na koš. Ti pa pri glasbi, kaj lahko razlagaš? To je pa zdaj tako. Pri glasbi, zakaj je maligna tvorba? Zaradi tega, ker ko je nastajala 100 let nazaj glasba, kakršno je pisal Bach, kakršno je pisal Mozart, kakršno je pisal Beethoven, pa še naprej, recimo romantiki, ni imela spet toliko let razvoja nazaj, ker že pred 200 let predtem je bila koralna glasba, se pravi, takrat še ni bila razvita inštrumentalna, tak jih danes rečemo klasično. In so bili ljudje takrat zelo podkovani v tem, kar je bilo do takrat. Tako kot je podkovan nekdo, ki se rodi danes in ne danes, recimo 15 let nazaj in posluša celo življenje rap. Svetovni, domač, pa tako naprej. On ti bo vedel o rapu vse povedati. O popu ti mogoče več ne bo vedel toliko povedati. Ampak kar se pa tiče rapa, in on bo naprej, ko bo skozi življenje šel, bo še vedno opazoval nadaljni razvoj rapa. Ker ono se je pa zaključil. Kdo? Klasična. Ni se zaključila, hotel sem samo tako povedati, da če bi jaz teb hotel, če bi šla gledati tole, kar sem gledal Arnoncourta, preden je 2016 v Salzburgu, bi ti pa jaz mogel zelo veliko povedati za nazaj. Da bi ti sploh kaj cenil, kaj se tu dogaja. Ampak še vedno, to je bilo za ljudi narejeno. Ne? To ni bilo zate narejeno. No, in isto pri gravitaciji. Ne moreš, bi tebi zdaj razložil, kako funkcionira gravitacija. To bo tako slabo. To bo tako slabo. A že če kaj ne bo, na koncu boš glavo priklonil, solzo obrisu pa rekel hvala. Da ti jaz... Aparat bi ga si boš želel, da podpri.
Pa to boš rekel na koncu. Ja. Okay. Oziroma ne, Ne, na ne. aparatus.si podpri, boš šel, pa boš sam podprl. To je dobro, okay. Ker neumno ti je začeti razlagati, kot bi ti takoj začel razlagati, da gravitacija ni sila, ampak je del, posledica prostora. Tebi nič ne pomeni, zato ker vidim, da ti ni Newton jasen. Ti moraš začeti pri Newtonu. Okay, bova šla v dopobar, bi se to dogaja. Prvo zdaj prosim na Opa Help. Opa Help. Zakaj pa že? Zato, ker že. A zdaj Opa Help? Ja, zdaj to tišino bom noter pustil. No, sem tisti glupa, tem bom eno drugo. Ne. Ne. Čisto lep blokada. Oh, God. Opa Help, pomagaj mi. Najslabši reper v zgodovini. To ni slava, pazi. Opa Help, pomagaj mi. Repeticija imajo poseben pomen. Spomnim se, ljubi me, zgubi se. Hvala. Ja. Hvala. Okay, najslabši reper. Vprašanje. Pozdravljena Sultan in Jure. Prvo kot prvo, opazovalnica je odličen podcast. Hvala vam za smeh in da se lahko dejansko veselim voženju v službo, medtem ko jo poslušam. Vprašanje predvsem za Anžeta. Videl sem te že 3-krat v živo na random mestih, na zadnje na NMN, na meji nevidnega. Pa si vedno rečem, ne bom ga gnjavil, ali te lahko zagnjavim in ti rečem živijo ali ne, in enako vprašanje za Jureta. Suhadolnik. Ja, ne. No, mislim... Pusti me na mir. Ne, pa to je vedno lepo, če ti nekdo pristopi do tebe, pa ti da roko, pa prav. Meni se to pred kratkim zgodilo in sem bil zelo vesel. Okay. Je nek recognition. A veš, tisto ono. Recognition, ja. Ne, je iskreno. Se pa zgodi včasih, da pa pride do tebe kdo, ki ima pa mal, bi rekel, ko se reče, vnetje psihe, no. Inteligentno. Ampak take ljudi pa viš nadaleč, ne, da so nestabilni. Taki začne... Pa ne, pa to se zgodi, stari. Ja, Pa ti pa začne težiti. Ja, razumem. Težiti pa ne. To pa ja. Če pa nekdo pristopi, pa reče, a si ti un reper? Recimo, to je pa respekt, poslušam, berem knjige, predvsem romane. Pa veš, da si reče opazovalnica, ne? To si sam povedal. Ja, na predstavitvah, ja, veliko prije teh, ampak to ni povezujejo drugo z drugim. Ja, okay. To je pa lepo. To je pa lepo, ker to je pa edin feedback, ki ga dobiš v določenih primerih. To je res, strinjam. Tako da hvala za to. Če pa niste stabilni, pa reš ne. Ne pa kajšne, a bi se dobili kaj? Ne bi. A mi daš cifro? Ja, a mi daš cifro, a gremo na pivo? Hvala. No, ker ne vem, kdo si. Ja. Lahko me odpeleš z avtom. Mislim, ne bom šel s teboj v avto, ker ne veš, kje se znajdeš pol. Okay. Kakšne zgodbe sem slišal, da so v teh trgovcih znanimi. Ne znani. Trgovci znanimi osebnostmi. Ja, si slišal, eni imajo mafija, zdaj celebrity. Ne, marsikaj sem slišal. Marsikaj sem slišal. Ampak dobro, nekaj veš, da so govorice, ne, včasih kdo ki pove, pa tako reči ti, moja prijateljica je pa rekla, da je pa ena njena prijateljica doživela to pa to, pa potem čisto nekoga druga slišiš, od moja prijateljica je pa doživela to pa to, pa je ista zgodba. Ja. In pa slišiš tretjič to in poveš, aha, that's a rumor. A se v tebi veliko rumorjev širijo? Širili? Ne? Men pa, to moraš biti ljubljenec medijev, da te začnejo po zobeh vlačiti. Moraš se pojavljati v rumenem tisku. Čeprav to je... Jaz se pojavljam v rumenem tisku, dvakrat na let sem Boštjan Gorenc, pižama in prijatelj. In prijatelj, Jure Godler in prijatelj. Ja. To je moj prijatelj nivo. Je močna beseda. Ja, močna.
Ja. Drugač pa, ker je bilo je to vprašanje predvsem za Anžeta, ja, seveda lahko človek pozdravi in reče kaj in Ja. to je to. Mislim, reč, pa tudi njega ne. Manžeta nadlegova. Ja. Mislim, če niste stabilni, pač se nasplošno izogibajte družbe. Razen če vzamete tisti tablet. Ki pomaga, očitno. ja. Okay. Mislim, ne vem, Jaz res nimam težav s tem. Meni se to itak ne dogaja tako pogosto, da bi se mogel Ja, pa če je rekel, da te je sreča. Ja, očitno, ja. Srečo me ni, videl me je, ne? Tako da pa mene je itak težko zgrešiti. No? Na tem NMN. konvenciji. Ja, to je res, da to moraš iti. Nerd convention. Si bil, ne? Smo snemali tam, enkrat si bil, ne? Ja, Že dolgo nikoli nazaj, ne. nimam časa. Ja, vem, ja. Ker ta maj tvoj ni v redu. Ja. Ne, To je res. celoten spomladanski termin je neugoden zame. Tako da, mislim, letos sem komi preživel, da če bi imel pa še to. Ja, pa ne bi šlo skozi. Čeprav ne vem, če bi se tam počutil, ker sem videl en video, če bi se dobro tam počutil, tukaj so ljudje zamaskirani okrog skačejo. Veš. Jaz bi se čutil malo v nevarnosti. Prosim. No, zakaj? Še to vprašam. Pogremo na dopo barvo, ampak zakaj bi se čutil? Ja, zaradi tega, ker ne veš. Kaj ne veš? Kdo je pod masko? Ne to, predvsem. A ker si pa na teh svojih eyes wide shut zabalah je pa v redu. Ne, če imaš pa nekoga, po moje, tako, jaz bi rekel, da nestabilni imajo tendenco se zamaskirati. Pa nič slabega ne mislim s tem. Ja, seveda ne. Ker seveda nisem ne. rekel, so bili tisti na konvenciji. Razumem, ja, ker nestabilni. NMN je to je najboljši dogodek v Sloveniji, kar se meni tiče. Res, da so ljudje najboljši dogodek. In kaj, eventi so pol tam? Ja, ampak pa- tam si videl, so neki skakali po odru, te v Ja, maskah. pa imaš cosplayerje, imaš humorne vložke. Kaj točno je cosplay? To je pač, da se oblečeš. Costume play. Ja, costume play. Pač oblečeš se Ja. in se pojaviš nekje. Tako. To je play, to je. To je stvar, ki ti vidiš, kako te ljudje naredijo te kostume, to si zelo impresioniran. No, Zelo impresioniran, milo Ja. rečeno. Jaz bi- Noro je. jaz bi Noro. v muzejih iskal pozornost, ne pa na konvencijah. Boš več žalil na ne Pa ne žal, pa to je, pač študiram. Ne, mogo biti. Zdaj pa, če dovoliš, bova rekla adijo ljudem, ki ne Že? podpirajo. Ja, Pa se in smo komi začela. Že. 42 minut, prijatelj. In pozdravila vse satelite, tako da dopo barba intro, dajmo. Dejstvo je, da ženske res ne poslušamo. Opazovalnice. Evo, Ta Dopo barba. ženska je res lep glas.